Hej folk, preden začnemo z videom je tukaj sponzor World of Warships. Je carska taktična igra, ki se na čudovitih morskih mapah bojuješ z zgodovinskimi ladjami. V napad! Lahko igraš sam ali pa s prijatelji v ekipah in na voljo je več kot 400 različnih ladij. Če se pa registrirate preko linka v mojem opisu, dobite poseben začetni paket v vrednosti 25 evrov, ki vključuje 200 dublonov, 2 res hude ladje, 20 Restless Fire kamuflaž, 2,5 milijona kreditov in 7 dni premium računa. Veljavno samo za tiste, ki se registrirate prvič. Tako da demo si jo hitro pobrati, ker je res carska igra in s tem direktno podprete mene in moj kanal. Kar mi pride ful prav, ker kot vidite, imam kar drage hobije. No, zdaj pa pojdimo na vsebino videa, ki je tokrat kontroverzija, škandal, drama. Mogoče ste namreč zasledili, da je sanski moški Gregor Čeglaj prišel v težave, potem ko je na streamu Petra Martiča ocenjeval ženske. Alo, Gregor, si ti normalen? Kaj točno na teh puncah ti je dalo misli, da si želijo biti ocenjene po videzu? No, če kdo ne ve točno, zakaj se gre, je tukaj kratka kompilacija najbolj sočnih opask, ki jih je Gregor imel. Gregor, prvo, minus 16, naprej. Carmen Osovnikar. Enka. Ine Servus. Jaz ne vem, odkje so oni dobili to slikco, se mi zdi, da uživa več ni tako suha. Mislim, glede na to, da so meni bolj suhe punce všeč, ta čez trojko ne pride. Te zobki malo treba flektrca vzeti. Pija Gavrič. Tukaj je minus 16, ne, ali pa minus 17. Rebeka Dremel. Rebekca je malo... Maja Kobila bi jaz temu rekel. Zdaj, če mene vprašate, res ni bil preveč prijazen pri vsem skupaj. Je izpadl precej vzvišen in nesramen, ampak jaz nisem tukaj zato, da ocenim, kjer opaske so okej in katere čez mejo. Ampak zato, da se smejem glupim izjavam in glede tega nam je ta škandal serviral na ure zabave. Ena od prvih reakcij na njega, ki sem jo videl, je bila recimo ta od Pije Gavrič. Pa če sploh nimam besed. Jaz toliko body shamea, ker sem... Zdaj le videla, ga nisem nikoli. Okej, kot prvo ti niti za sekundo ne verjamem. Če ti je bilo to največ body shamanja, kar si kdaj videla, pol si verjetno mogla preskočiti osnovno in srednjo šolo. Ker napravim tistemu, kar so si tam moje sošolke govorile med sabo, je to bilo amateur hour. Sej mislim, da to vsi vemo, da nihče ni bolj nesramen do žensk kot druge ženske. Če bi se trudil v kakšni punci govoriti najhujše stvari možne, verjetno v resnici ne bi prišel do polovice temu, kar o njej govorijo njene prijateljce, ko je ni zraven. Parkrat sem se po narodi znašel zraven teh ženskih opravljanj in to je traumatično. Če bi kakšen tip govoril tako o komu, bi bil fuck, kliči policijo, ta ga bo zaklal. One pa so, omg, kira bajsa, si videla, kako je prišla oblečena na žurko, kakšne cip, čau lepa. Tako da ne samo, da ne verjamem, da ni še slišala toliko body shamanja v življenju, jaz ne verjamem, da ga ona ni toliko povedala o drugih ženskah, ta teden. In kot drugo, malo je ironično biti ful proti body shamanju in potem nadaljevati tako. To je tipičen primer small dick energy, ja? Pač iskreno, jaz ne vem, odkje njemu tok velik ego, če ti je pipi mali. Evo, in to ti je small dick energy in to ti je tvoj big ego, ki si ga filaš. Evo, ne boš dobil punce nikoli v lajfu. Sej vem, da je on prvi začel, ampak če govoriš, kako je nekaj slabo in potem počneš draven točno isto stvar, pol ne vem, malo ti vzame na kredibilnosti. Pa kaj je to na koncu, da ne bo imel punce v lajfu? Evo, ne boš dobil punce nikoli v lajfu. Malo zveni kot neka šlogarca, ki vrže prekletstvo na te, ker si zdaj zamiru. Ti se drzneš dvomit v Madame Pio? Nikoli več ne boš dobil punce v lajfu! Potem so o njemu začeli snemati videe, ljudje, ki jih sploh ni ocenjeval, recimo Ana Marija Kastelic. On ima prav en čuden pristop do ženske in zdaj se tako malo zavedam, ja ni čuden, da ti nima ženske, le kakšne pišeš. Like, who flirts like that? Res, ne vem, meni je to smešen. Se sprašujete, kaj imajo te njihovi zasebni pogovori veze s čimrkoli, da nam jih kaže? Ja, jaz tudi. Kaj ima to, kako te je pecal veze s tem, kar je govoril na streamu, ali s čimrkoli? In da greš ti osvajati vse moje kolegice med tem, kaj si pišeš z mano? Ne, res, kaj se samo meni zdi, ali mu ta ženska v glavnem zamiri to, da je zgubil interes. Ker res mi zveni, kot da je na njega bila jezna že odprej in zdaj je samo izkoristila priliko, da ga nabija na kur... Zaradi tega,
Ker tip itak, da nima pošlihtan vse v glavi. Da se ti izpustiš na nivo, da gre ženska ocenjevati od 1 do 10 je ful slabo. Zakaj? Kaj je problem točno v temu, da jih ocenjuje od 1 do 10, namesto bi, ne bi? Ne veš, kaj ta folk bolj zmoti? To, da ženske ocenjuješ po videzu, ali to, da jih siliš uporabljati matematiko? Zakaj pa jaz nisem 8? In seveda za nakonec... Mislim, itak ga nobena več ne bo pogledala, tako da jaz bom kar končala vse tukaj in... Dejte, punce, no, komu vi tukaj lažete? Nam ali sebi? Tip je uspešen in medijsko izpostavljen. Noben problem mu ne bo, da si najde žensko. Obstaja cel mikrokoze mimo o temu, kako biti prijazen ni noben recept za dobiti punco. Ne se dela, da ni nič na temu. No, in oglasti so se tudi kul cool zakonci s svojim mnenjem o incidentu. Recimo, kul mama Sita, šestka, je imela to zapovedati. In... Če bi kdo tako govoril, oceneval, karkoli, mojo hčerko, tako, jaz bi ga tako rešila, da zdaj se ne vedel. Prepotenten kreten, ne moram drugega reči. Ja, res? Kaj pol, boš pretepala vsakega tipa, ki mu tvoja hčerka ne bo fizično všeč, ali kaj? Mama, sošolci so mi rekli, da nisem lepa. Ah, nič, čas za batine. Jani, kje imamo ki za bejzbol? Se ti to res di najlažja rešitev za to, da obstajajo kreteni? Ne razložiti tvojih hčerki, da pač so in da njena vrednost ni določena od njih, ampak vsakega posebej prefukat. Ne pravim folku, kako vzgajati svoje otroke, ampak meni se zdi ful lažje njih pripraviti na svet, kot pa svet pripraviti na njih. Ne vem. No, in še cool foter. Ali je čudno, da je potem poln splet obsojanja, nesramnih komentarjev, zmerjanja ljudi z debelimi? Ni čudno, da je tako kot je, če se ljudje, ki so bolj medijsko izpostavljeni, obnašajo tako. Vsi ostali ljudje samo sledijo temu in se jim zdi sprejemljivo, čeprav nikakor ni sprejemljivo. Te argumenti pa mi grejo še najbolj na živce od vseh. Da to, kar nekdo reče, avtomatsko opere možgane ostalim in zdaj se vsi tako obnašamo. Zakaj ni potem tudi čeglaju nekdo samo opravil možgane in je zdaj nedolžna žrtev? Zanimivo, kako se to prelaganje odgovornosti vedno konča točno tam, kjer nekomu paše. Ali pa že samo to, ko nekomu očitajo, da je slab vzor za otroke. Sorry, ampak od kdaj je že moja služba vzgajati tvoje froce? Jaz se ne spomnim, da bi mi kdaj kaj podpisali in če smo, pol malo zamuješ s plačilom. In seveda je dogodek komentiral tudi Gregor Čeglaj sam, ki se je za vse skupaj opravičil. Zdaj, če imaš 10 kil premal, preveč, gor, dol, se pravi, si vse lepa. Ampak jaz sem pač povedal, kaj jaz mislim glede žensk in glede mojega okusa. Ja, on je samo govoril glede njegove lastne subjektivne preference, okej? Okay? Nikoli ni rekel, da lepa Afna je debela, ampak da je njemu debela. Vse drugo. In ful je v temu pravičilu poudarjal, kako je on 100% iskren. Jaz sem človek brez dlake na jeziku, se pravi, če me karkoli prašaš, ti odgovorim 100% iskreno. Res, kot bi rekli z Melkov, tip je pošten in iskren kot fleksarca, ki meče iskre pošteno v zrak. Mogoče ga rajši edino držte stran od Nike Zorjan, ampak v glavnem je 100 milijon milijard % iskren. Jaz se zavedam, da vsaka ženska je lepa, vsaka ženska je vredna, nobena ni grda. Nobena ženska ni grda, vse so lepe. 100% iskrenost na delu, dame in gospodje. Ker on je tak, on ne bo rekel neke laži, samo da bo folk srečen. On bo pljunil resnici v oči in povedal, da grde ženske ne obstajajo. Vse so lepe, vsi smo lepi, vse je lepo. Kaj beseda lepo pol sploh še pomeni, če ne obstaja nič, kar ni lepo? Vse ženske lepe. Zdaj, sanski Gregor je potem, ko so te njegove izjave zakrožile po internetu, zgubil precej enih sponzorjev in lahko sklepamo, da tudi precej keša. Je to primer nakazen za to, da je bil nesramen na streamu od Martiča? Ne vem, po moje je ostati brez prihodkov vseeno bolj boleče, kot da nekdo komentira tvoj videz. Ampak po drugi strani, Gregor, ja kaj si pa mislil, da se bo zgodilo? Da bojo te ženske mirno sprejele negativne opaske v njihovem videzu? Bit lepe ni samo njihov hobi, ampak njihova karijera. Mogoče niso vse ženske lepe, ampak veš kaj pa so vse ženske? Zamerljive za popizdit. Vse, brez izjeme. Procenta lušne, ki so navajene, da jih vsi samo hvalijo cel life.
In itak se bojo podjetja umaknila, ko se začnejo pritoževati. Komu pa misliš, da prodaja kozmetika Afrodita te svoje kreme? Unim mulcem od Martiča? Njegovemu trollgengu? Tako ti bom rekel, če karko rečeš na streamu in če se ti kje obrne trollgeng za tabo in trollgeng je največji community, noben te nač ne more znači, ni ga... Noben te ne more skenzati. Ta klip se je res slabo postaral drugače. Ne, prodajajo jih ženskam, ki sledijo tem drugim ženskam, ki sem govoril enke in dvojkice. Dobesedno si ne morem predstavljati bolj očitnega kariernega samomora od tega streama. Kar naredi še bolj smešno to, kako je bilo to njemu nekaj čisto mimo grede in se mu je ful modilo dalje. Nisem slajkal. Ajde! Ampak kaj veš, kako je to? To je ena ura je samo minila. Samo ena ura je minila 2000. To je... Ej, nekaj mi imam zaid, kaj si lahko tle čim bolj hitro pokorim kariero? Mislim, veš, da delaš nekaj narobe, ko Peter skuša biti glas razuma v celi situaciji. Dobar, se drugače ni zdaj debela, ampak... Prosim? A ni zdaj debela, da bi rekel. Burke nehi na majke ti. Pač skoro. Mislim, debela, ni debela, varianta, ampak... Tarzanka scena. Ampak batki so pa... Delala je te neke skoce. Martič je dejansko izpadl ful bolj skuliran in normalen v tem streamu, razen par manjših incidentov. Recimo to, da se je na začetku ful oklepo unega polštra, kot da na polno skriva erekcijo. Zdaj na polno, zdi pa... A pa presežem, jaz bom na polno daril, znači boli me briga. Čak sem, da mi ta majk. Ne. Stari, zgledaš kot najstnik na obisku pri punci, ko njeni starši kar naenkrat pridejo domov. Živijo, dober dan! Ampak daleč najbolj čudaška stvar od vsega, pa mi je bilo, ko mu je dal oceniti svojo punco. Ne, jaz bom sam nekaj ti iskreno povedal. Tvoja je majka in moja devetka. Je to še komu malo čudno? Res že malo deluje, kot da ga hoče vprašati, če je za trojčka ali neki. Mislim, glej, vi počnite kar hočete, ampak je pa fucking neprijetno zagledat. Kaj ni nesplošno nekoga vprašati, če mu je všeč tvoja punca, ful čudno vprašanje? Če rečeš, ja, mi je všeč, je lahko tip, alo, kaj hočeš reči tem? Če rečeš, ne, je lahko tip, alo, kaj hočeš reči tem? To je kot, ko te tvoja punca vpraša, če zgleda, kot da se je izredila. Samo vstaneš in greš stran, ker karkoli odgovoriš, si nafukal. Edini, ki je dejansko izpadl kul na tem streamu, kar niti ni tako presenetljivo, je bil Slow Muzika. Vema iskreno z obema lepe. Slow Muzika donera! Se vem, jaz pa Sanja sem zdaj sodel. Mislim, nisem motil. Ne, res, jaz ne vem, kako je lahko ta človek še bolj car. Kar pa mi je bilo najbolj smešno pri tej paradi gluposti, je to, kako so vsi popizdi, ker je Čeglaj je ocenjeval videz žensk, ampak v resnici je on ocenjeval tudi njihov karakter. Okay. Fog, ne veš kaj je fora, ona je ful glupa. Je pa kod oseba pa 16-krat, tako da... Ok. Drugač pa, če bi zberil ženo, bi imel tako žena kana. Če pa glede karakterja, komentiram je minus 16. Kako je ful simpatična, prijazna, ne? In to pa kar nobene ni zmotlo. Ona je ful glupa. Ja, ok, prav. Ona ni več tako suha, ko je bila. Kaj si ti rekel? Kar je zanimivo, ker res lepo pokaže, kaj ženske mislijo, da je na njih najbolj pomembno. In imajo kar prav. Mislim, bodimo iskreni. Videz je na punci ful bolj pomemben kot pri tipih. Zato lahko nekdo tako grd kot Peter še vedno dobi punco, s katero se mu je cool hvaliti okoli. In zato so te komentarji bili tako škandalozni za ženske, ker za tipa v resnici noben ga ne bi brigalo. Zdaj, ko sem rekel, da je Martič grd, recimo, mislite, da bo to njega kaj bolelo? Ne, niti malo. On bo še vesel zaradi tega, ker sem rekel, da ima lušno punco. In to je očitno nekaj, na kar Peter pali. Tako da, to je bilo več ali manj to, kar sem mislil povedati o tem škandalu. Ocenjujem ga za 7/10, ker čeprav je imel par glupih, zabavnih momentov, je še vedno folk zaradi njega izgubil delo, kar je vedno malo zamori. Kaj pa vi mislite? Si je Čeglaj zaslužil tako kazen? Je bila pretirana? Napišite v komentarje, da YouTube algoritem boosta ta video in da se lahko jaz delam, da me iskreno zanima. Ker me. Me. Drugače pa počekirajte World of Warships preko mojega linka v opisu, lajkajte ta video in naročite se na moj kanal, če mislite, da sem 6. Ajde, čau!